WordPress sam po sebi je sila uporaben za manjše do srednje velike projekte. To sicer ne pomeni, da se večjih projektov z njim ne da izpeljati. Nasina spletna stran narejena na WordPressu, gostuje nekaj 10.000 blog prispevkov. Poplava možnosti je največja težava oziroma izziv, kaj je pa zame najbolj pomembno oziroma najbolj primerno. Jih vodim na nek način, da odgovorimo seveda na najbolj ključno vprašanje, kaj je cilj. Brez izziva mislim, da tudi ni pravega užitka v delu. Ne? Primož, živijo, dobrodošel pri nas, upam, da se v redu počutiš. Odlično, hvala Ana. Lepo. Pa bi te za začetek prosila, ti si IT-ovec, ne? Tako rečemo po domače. Ti mogoče malo več povej, kaj je IT-ovskega, pa ti v bistvu počneš. V osnovi se ukvarjam v bistvu z izdelavo spletnih rešitev. Primarno so to spletne strani, spletne trgovine, pa tudi kakšne druge spletne rešitve po meri. Zdaj, zelo pogosto velja neko prepričanje, ne, da spletne strani izdelujejo računalničarji, programerji. Ne. Je pa skozi čas, skozi razvoj tehnologije so torej spletišča, spletna mesta toliko napredovala, da za izdelavo spletnega mesta potrebujemo marsikaj več kot samo računalničarja, programerja. Ne. V bistvu je programer oziroma računalničar je verjetno tista druga polovica projekta, v katerem se vso načrtovanje, vse faze torej načrtovanja, priprave prelijajo v dejanski izdelek, torej v dejansko spletno mesto. Ne? Ja, to je v bistvu zelo zanimivo, kar si izpostavil. Ne? Se mi zdi, da vsi ljudje pričakujemo, ok, rabim enega programerja, on mi bo naredil spletno stran, to bomo objavili in potem jaz služim denara. Ne? Ampak tukaj je najbrž še kaj vmes. Pa mogoče, če začneva čist na začetku, kaj je tista prva stvar, ki jo moramo potencialni naročniki, tisti, ki se odpravljamo na splet, vedeti, preden naročimo spletno stran? Torej, v preteklosti skozi dela na različnih projektih sem ugotovil, da v bistvu večina naročnikov pravzaprav ne ve oziroma nima jasnega cilja, kaj želi za neko spletno prisotnostjo doseči. Mi želimo prodati. To prodaja je lahko recimo eden izmed ciljev. Ne? Zakaj je cilj najpomembnejši? Ne? Torej, brez jasnega cilja enostavno, tudi če smo v avtu, ne vemo, v katero smer se peljemo, po katerih ulicah gremo. Ne? Podobno je, torej, ko se lotimo nekega spletnega projekta, neke spletne strani, spletne trgovine. Jasno je, če govorimo o spletni trgovini, je verjetno primaren cilj prodaja. Ne? Če pa govorimo o recimo neki spletni, predstavitveni spletni strani ali neki drugi spletni prisotnosti, pa so lahko cilji različni. Lahko je cilj tega spletnega mesta pridobivanje nekih povpraševanj. Lahko je cilj spletnega mesta pridobivanje večjega števila rezervacij na sestanke ali na neke preglede. Ne? Skratka, jasen cilj je prva stvar, ki jo vsak naročnik mora imeti razdelano oziroma mora imeti jasen odgovor na to, kaj cilj spletnega mesta je. Odlično, ampak če pa recimo pridemo z neko dilemo, nekim vprašanjem, nam sigurno znaš ti svetovati, ne, da lažje pridemo do tega cilja. Absolutno, se pri kar velikem številu projektov, kot sem že omenil, naročniki nimajo jasnega cilja. Ne? In skozi dodelan proces jih vodim na nek način, da odgovorimo v prvi fazi seveda na najbolj ključno vprašanje, kaj je cilj, in potem glede seveda na obseg projekta prilagodimo faze projekta, skozi katere jih seveda vodim, jih pomagam, jih v bistvu z podvprašanji spodbujam, da oddajo oziroma mi posreduje pravilne informacije in odgovore in da celoten proces razdelimo na ustrezne faze, korake in da še preden se lotimo dejanskega razvoja spletnega mesta, da v bistvu do tiste faze že imamo vse potrebne podatke in informacije, ki jih za izdelavo potrebujem. Ne? Odlično, ampak ti mi mogoče povej malo več o teh fazah. Kaj je res tisto, katere so te faze, katere so te informacije, ki jih ti kot razvijalec potrebuješ, zato da nekomu pripraviš spletno trgovino ali pa spletno mesto, ki bo izpolnilo svoj cilj? Torej, prvo vprašanje, če se zopet vrnemo korak nazaj, je vedno, kakšen je cilj te spletne rešitve, spletnega mesta, spletne trgovine.
Na podlagi tega pa potem projekt, odvisno od njegovega obsega, razdelimo na več faz. V naslednji fazi torej se, ko imamo določen cilj, dogovorimo o nekih funkcionalnostih, ki jih spletno mesto mora imeti. Ene takih klasičnih oziroma standardnih funkcionalnosti spletnih mest so recimo prijava na e-novice, možnost oddaje nekih povpraševanj. V primeru spletnih trgovin so to absolutno načini plačil, načini dostave. Skratka, skozi to drugo fazo tega projekta detaljno definiramo vse funkcionalnosti in na podlagi teh funkcionalnosti pričnemo z tretjo fazo, to je načrtovanje, konkretno načrtovanje spletnega mesta. Kakšna bo struktura, kakšen obseg, katere podstrani bodo na strani prisotne, kaj bo na teh podstranih. In v tej fazi se v bistvu že tudi delno dotikamo tudi lahko SEO optimizacije. Pogosto naročniki sami pripravljajo besedila, kar ni vedno optimizirano za SEO. Vsekakor pa je to faza, kjer je smiselno in nujno potrebno razmišljati tudi že o konkretni vsebini na spletnem mestu. Ok, pa v bistvu preden greva še naprej, bi te mogoče vprašala v tej tretji fazi, se dotaknemo, kako bo naše spletno mesto izgledalo, kakšne bojo funkcionalnosti, kje bodo razporejene, a je to ta točka, kjer v bistvu pride do dizajna spletne strani? Perfekten pristop bi bil, da tej fazi, kjer se v bistvu dogovorimo, kakšna bo vsebina spletnega mesta in kakšen bo koncept spletnega mesta, sledi načrtovanje uporabniške izkušnje. To je v bistvu nek grob žični diagram, groba postavitev strani, kjer že določimo neke elemente, kaj bo v glavi, kaj bo v nogi, kje na posameznih straneh bodo gumbi, kje bodo slike, kje bodo besedila. Je pa res, da v praksi pa si faze vedno ne sledijo v tem perfektnem zaporedju. Tako da dostikrat se zgodi, da se o vsebini pričnemo pogovarjati šele takrat, ko je koncept oziroma uporabniška izkušnja ali celo dizajn spletnega mesta že narejen. Ni pravega ali napačnega pristopa, so eventualno bolj primerni ali manj primerni pristopi. Torej, tej fazi načrtovanja uporabniške izkušnje pa potem sledi izdelava dizajna oziroma uporabniškega vmesnika spletnega mesta. Če smo torej v fazi načrtovanja uporabniške izkušnje probali nekako čim bolj detaljno definirati, kje bodo pozicionirani posamezni elementi, jih zdaj v fazi oblikovanja dejansko vizualno oblikujemo in pripravimo dejanski končni izgled spletnega mesta. To se pravi, v bistvu imamo en izgled, vemo, kje se bo dogajalo, kje bodo gumbi, kje se bomo lahko naročili na e-novice, kje se bomo naročili na sestanek. Kaj pa tehnologije? Zdaj izgled imamo, vemo, kako bo ta naša spletna stran izgledala, zdaj pa kaj je behind the magic, to se pravi nekje v enem kotu pisarne si predstavljamo enega računalničarja s slušalkami, ki besno tipka, ampak recimo jaz kot laik, moja prva dilema pri naročanju kakršnekoli spletne strani je bila vedno, a imeti custom, to se pravi neko spletno stran narejeno po meri, ali imeti WordPressovo spletno stran, kakšna druga platforma, 1001 AI rešitev, ki so zdaj na trgu. Kakšno je tvoje stališče glede tega? Prvotna spletna mesta smo pravzaprav delali čisto v navadni beležnici. No, to je pa zanimivo slišati. Ja, v bistvu se je šlo, gre za HTML programski jezik, v bistvu ni programski jezik, ampak je samo znakovni jezik, kjer v bistvu z nekimi HTML oznakami v to HTML strukturo dodajamo neke HTML elemente. HTML elementi so v bistvu prav vizualni elementi spletnega mesta, kot je recimo gumb, sekcije, stolpci in podobni drugi vizualni gradniki, tudi slike in besedila. Zdaj s časom je seveda tehnologija na področju izdelave spletnih mest napredovala. HTML jezik, programski jezik se je razvijal v napredne verzije. Oblikovalci smo zahtevali v bistvu vedno neke bolj napredne rešitve za bolj napredne in malo bolj vizualno privlačna spletna mesta. Bolj kemat kurje.
Ja, precej bolj, ja. Ja, Modcore je en perfekten primer tega v bistvu osnovnega HTML znakovnega jezika, kjer pač neko oblikovanje niti približno ni moglo parirati temu, kar se je dalo narediti pri nekih drugih programskih orodjih, namenjenih za dizajn. Skratka, s časom se je tehnologija razvijala in je postala v bistvu na neki točki toliko obsežna, toliko kompleksna, povezanih je bilo pravzaprav več programskih jezikov lahko v eno samo spletno mesto, da so se začeli pojavljati tudi tako imenovani page builderji oziroma no-code ali low-code orodja za izdelavo spletnih mest. To je pomenilo v bistvu, da lahko danes s preprostimi drag and drop urejevalniki spletno mesto pravzaprav vizualno gradimo brez kakršnega koli poznavanja programske kode ali HTML znakovnega jezika. In to so v bistvu neke programske opreme, ki jih mi, laiki, poznamo kot WordPress, Wix in ostale platforme, če te prav razumem? Ja, zelo podobno. WordPress in Wix in tudi ostale platforme, kot je Squarespace, Shopify, so v bistvu v osnovi CMS sistemi. CMS pomeni v bistvu Content Management System. To pomeni, da je osnova spletnega mesta je v bistvu neka back-end administracija, v kateri lahko uporabnik, lastnik spletnega mesta oziroma administrator dodaja neke nove vsebine in upravlja z vsebinami. Take vsebine so recimo lahko novice ali v primeru spletne trgovine izdelki. Zdaj, CMS sistemi načeloma služijo primarno torej upravljanju z nekimi vsebinami, ampak so pogosto razdeljeni torej na dva dela. Eno je ta administratorski back-end del in pa front-end. To je pa tisto, kar v bistvu obiskovalci spletnega mesta vidijo. WordPress je zagotovo ena izmed takih rešitev, ki bistveno poenostavi izdelavo spletnih mest. Uporablja se na večini spletnih mest. Trenutno na spletu mislim, da je več kot 43% spletnih mest narejenih na WordPress platformi. Ni pa to edina platforma in tudi ni najboljša in ni najbolj idealna za vse primere. Podobno kot če se odločamo za prevozno sredstvo. Kakšen je naš cilj? Ne? Če želimo prepeljati velike količine tovora, potrebujemo kamion. Če želimo na sprehod po parku, pa nam vseeno ni za peš, je mogoče kolo bolj primerna rešitev. Skratka, tudi na nivoju teh CMS sistemov je precej izbire in izbira CMS sistema je predvsem odvisna zopet od cilja in pa od obsega oziroma zahtevnosti projekta. Kaj bi ti rekel, kakšno vozilo, kakšno transportno sredstvo pa je potem WordPress? Kaj tisti cilj, ki ga WordPress res dobro izpolni, pa nam ni treba razmišljati o tem, da nas bo pustil na cedilu. Tako imamo v resnici potem tudi dela z WordPressovo spletno stranjo, ne? Se mi zdi, da si velikokrat predstavljamo, da si bomo spletno stran postavili in ona bo živela, ljudje bodo tipkali, gledali in to je to, ne? Ampak je še kaj zadaj najbrž pri vzdrževanju spletne strani. Ja, absolutno. Zdaj, WordPress sam po sebi je sila uporaben za manjše do srednje velike projekte. To sicer ne pomeni, da se večjih projektov z njim ne da izpeljati, namreč dober primer tega je Nasina spletna stran, ki jo sicer primarno uporablja kot blog in narejena na WordPressu in gostuje nekaj 10,000 blog prispevkov, kar je sorazmerno veliko spletno mesto. Zdaj, WordPress je dober oziroma WordPress je primeren za povprečnega uporabnika, predvsem zato, ker ga je mogoče preprosto razširiti z nešteto količino nekih vtičnikov. WordPress sam po sebi nima funkcionalnosti spletne trgovine, lahko pa v WordPress namestimo vtičnik WooCommerce, ki ga razširi v spletno trgovino oziroma mu doda funkcionalnosti spletne trgovine. To sicer zveni super, ampak a so lahko taki spletni vtičniki tudi past za enega mogoče ne tako zelo izkušenega uporabnika? A je lahko nalaganje tega, pa unga, pa tretjega, pa četrtega, pa petega vtičnika povzroči kolaps sistema? Večina vtičnikov, torej, ki so na voljo v WordPress
uradnem repozitoriju ali pa tudi plačljivi vtičniki. Namreč za WordPress so na voljo tako brezplačni, ogromno brezplačnih vtičnikov, kot tudi takih, ki so plačljivi. Skratka, te vtičnike v bistvu razvijajo posamezniki, ki niso neposredno povezani z WordPressom. Zdaj, kakovost, na kak način, z kako dobro optimiziranje programska koda posameznega vtičnika, je pa seveda stvar posameznega razvijalca. Kako dobro prakso pri programiranju uporablja in kako se v bistvu drži nekih priporočil optimizirane programske kode. Uporaba takih neoptimiziranih vtičnikov lahko bistveno vpliva na hitrost delovanja spletnega mesta ali pa, kar se pogosto zgodi, slabo napisani WordPress vtičniki lahko pomenijo tudi določene varnostne grožnje, ker se v njih nahajajo določene luknje, ki jih lahko napadalci v bistvu izkoristijo za hekerski napad na spletno mesto. Super, pa se pa mogoče zdaj dotakneva pa res še te točke varnosti. Se mi zdi, da v Sloveniji zadnje čase kar naprej poslušamo o tem in unem hekerskem napadu, hkrati po drugi strani pa imamo poplavo spletnih mest pa spletnih trgovin. Kaj bi v bistvu z vidika varnosti ti priporočal nekomu, ki se odloča za spletno stran ali pa spletno trgovino? Kaj je tisto, na kar mora res paziti, kaj je pomembno? Mogoče tudi katero tehnologijo izbrati glede na svoj cilj, ki si ga dosegel? Prva obrambna črta v bistvu pred napadalci je navadno vzpostavljena že na nivoju spletnega gostovanja. Torej, ponudnik spletnega gostovanja lahko ima že na nivoju spletnega strežnika vzpostavljene določene varnostne mehanizme. Seveda pa ti mehanizmi niso 100% zanesljivi, zato je naslednji korak sama spletna stran oziroma spletno mesto. Če smo konkretno na WordPress platformi, se nekako pri svojih projektih držim pravila, da je na spletnem mestu v prvi vrsti čim manjša količina vtičnikov. Večja količina vtičnikov lahko pomeni bistveno večjo možnost oziroma bistveno večjo tveganje za pojav neke varnostne luknje. Naslednji bistven element je, da je nek dodatni varnostni element oziroma dodatni varnostni ukrepi, da so vzpostavljeni tudi na nivoju samega spletnega mesta. Za tak namen obstajajo določena priporočila, kaj konkretno se lahko v samem WordPressu naredi, optimizira, da je možnost hekerskega napada manjša oziroma da je uspešnost takega napada manjša. Načeloma pa lahko oziroma v večini primerov priporočam tudi uporabo nekih namenskih varnostnih orodij za WordPress, zopet prihajajo v obliki vtičnika. Tretja, najpomembnejša stvar, ki pa je pogosto spregledana, pa je potem seveda redno vzdrževanje spletnega mesta. To pomeni redne posodobitve vtičnikov, namreč tehnologija se s časom spreminja in skladno s tehnologijo morajo razvijalci teh vtičnikov in orodij svoje programske rešitve tudi nadgrajevati in posodabljati. In redno posodabljanje teh vtičnikov na podlagi posodobitev, ki so jih pripravili razvijalci, tudi bistveno zmanjša možnost uspešnosti nekega napada na spletno mesto. Kaj bi ti priporočil? Zdaj smo v bistvu nekako malo zaokrožili, ampak so spet nazaj pri tem rednem vzdrževanju spletne strani, pa se mi zdi, da tukaj imamo mi kot uporabniki, to se pravi nekdo, ki sicer ima svoje spletno mesto, ampak ni razvijalec, nima tega znanja, največ težav. Kdaj bi ti rekel, kolikrat na mesec, na leto, kdaj se je treba posvetiti temu nekemu rednemu delu, tako kot recimo na avtomobilu, ki ga peljemo na letni servis, pa ga pogledamo naslednjič, ko nam kakšna lučka utripa. Ja, čeprav je spletno mesto v bistvu digitalen produkt, ki ne more v bistvu se s časom izrabiti ali obrabiti, je vzdrževanje ravno zaradi prej omenjenega dejstva, da se tehnologija posodablja, nadgrajuje, potrebno vzdrževati. Najmanj, kar se v okviru vzdrževanja naredi, oziroma je smiselno narediti, je, da se na spletnem mestu vzpostavi izdelava rednih varnostnih kopij. To pomeni, če slučajno pride do hekerskega napada, če se na strani karkoli zalomi, imamo vedno neko varnostno kopijo, pa neko obnovitveno točko v preteklosti, iz katere lahko spletno mesto v bistvu postavimo v prvotno stanje. Ko imamo narejene te varnostne kopije, je
Naslednja zadeva, ki je nujno potrebna v okviru vzdrževanja, redno posodabljanje orodij in vtičnikov. Zdaj, nekega pravila, kako pogosto to delati, pravzaprav ni. Idealno bi bilo, da se to opravlja vsak dan, ker se skoraj vsak dan se vsaj za kako orodje na spletnem mestu, sploh če je na spletnem mestu teh orodij nameščenih več, pojavi neka nova posodobitev. Sicer pa je mogoče nekako v praksi dober pristop ta, da se orodja posodabljajo enkrat na mesec, oziroma v primeru nekih kritičnih posodobitev, takoj, ko so nove posodobitve na voljo. To se pravi, če se enkrat na mesec vsaj logiramo v našo WordPress stran, smo vsaj nekaj dobrega naredili, pa poklikamo vse tiste posodobitve. Ja, absolutno. Je pa predvsem v WordPress ekosistemu, zaradi česar ga tudi marsikateri razvijalec pa uporabnik bi rekel, na nek način sovraži, je ta nevarnost, da se pa pri posodobitvah teh vtičnikov pojavi kakšna napaka oziroma nekompatibilnost in stran preneha delovati. To je pa sigurno nekaj, kar nam uporabnikom ni najbolj všeč, ne? Ampak ja, je pa si predstavljam, da v tem WordPress okolju, ki ga imava zdaj nekako na mizi, je to nekaj, kar se lahko zgodi in nekaj, na kar moramo biti v bistvu tudi pripravljeni. Je to nekako neka cena WordPressa, če tako rečemo. Ali se to dogaja tudi pri drugih orodjih? Ja, čeprav WordPress ni edini CMS sistem, ki deluje na podlagi nekih vtičnikov, se seveda podobne težave lahko pojavljajo drugi pri ostalih CMS-ih, so pa CMS sistemi, katerih zasnova je že nekoliko drugačna, da se uporabniki pravzaprav z posodobitvami teh vtičnikov ne rabijo ukvarjati sami. En tak primer je recimo Shopify platforma, ki je primarno sicer namenjena razvoju oziroma izdelavi spletnih trgovin in kjer je pa dejansko pristop oziroma njihov ekosistem nastavljen na tak način, da se v bistvu vse posodobitve odvijajo v ozadju brez kakršnekoli potrebe, da bi uporabnik, lastnik spletnega mesta, sam prožil oziroma upravljal take posodobitve. Zanimivo. Mislim, da kar sva zdaj razbrala čez ta pogovor oziroma kar bi jaz potegnila iz tega pogovora, je predvsem to, da je svet spletnih strani in spletnih mest, da je res širok. Ne samo zato, da imamo velik nabor tehnologije, ki jo lahko uporabljamo, različni vtičniki, različni sistemi, različni programski jeziki. Kaj je potem tisto, ko si kot nekdo, ki samo hoče spletno stran, ne? Kaj je tisto, kar pa v bistvu lahko naredimo, da se ne zgubimo v tej poplavi vseh možnih ponudb, vseh možnih idej? Kako v bistvu vedeti, kaj je tisto pravo za to, kar ti rabiš? Ja, ravno to, kar si omenila, poplava ponudbe, poplava idej, poplava možnosti je dejansko največja težava oziroma izziv izmed vsega tega izbrati, kaj je pa zame najbolj pomembno oziroma najbolj primerno. Kot laik preprosto ne poznaš niti prednosti, niti slabosti posameznega orodja, da bi se lahko v bistvu v množici te ponudbe odločil, katero orodje je pravzaprav za mene najbolj primerno. Zdaj, če se odločamo za neko predstavitveno spletno mesto ali neko spletno trgovino, pa smo nekako omejeni pri budžetu, je zagotovo WordPress še zmeraj dovolj fleksibilna, pa dovolj prijazna rešitev. Seveda je potrebno nekaj znanja usvojiti, preden se takega projekta lahko lotiš sam. So pa na trgu tudi druge zanimive rešitve, kot je Wix, sorazmerno preproste, ali Squarespace. So pa to rešitve, ki so vezane na posameznega ponudnika. To pomeni, če se za tako rešitev, kot je Wix ali Squarespace, odločiš, enostavno ostaneš ujet v tistem ekosistemu. Medtem ko pri WordPressu, ki je odprtokoden in brezplačen, lahko v bistvu to svoje spletno mesto seliš od ponudnika gostovanja k ponudniku gostovanja, ga arhiviraš na lasten strežnik oziroma ko si narediš lastno kopijo in nisi dejansko vezan na nek ekosistem oziroma na neke mesečne plačilne intervale. Ja, velikrat smo že slišali zgodbe ljudi, ki so se odločili ali za Shopify ali za Wix, pa potem ugotovili, da se te mesečni intervali zelo hitro
tudi v zneskih dvigujejo, ne, in za vsako novo funkcionalnostjo tudi postajajo veliko dražji. Ne, tako da je mogoče res bolj smiselno stopiti korak nazaj, pa se nekaj zaleteti za neko platformo, ki je na prvi pogled najcenejša, pa nas potem čez čas lahko drago stane. Ne? Ja, res je. Tudi sam WordPress ni popolnoma nedolžen v tej smeri. Ne? Čeprav lahko ogromno funkcionalnosti v WordPressu razširimo z brezplačnimi vtičniki, bodo že bolj zahtevni uporabniki oziroma bomo za bolj zahtevne funkcionalnosti verjetno mogli hitro poseči po nekih plačljivih orodij. Viš, kaj bi še povem? Ker sem jaz postavljala svojo spletno stran, ki je tudi narejena v WordPressu, tako da pašem v tistih 43%, je bila prva stvar, ki me je vprašal takratni razvijalec, a boš zastonj ali boš plačljivo temo? Pa deva se mogoče dotakniti teh WordPressovih tem. Brezplačne, plačljive, zakaj sploh so, kaj z njimi narediti? Torej, prej smo govorila že o WordPressu kot o nekem CMS sistemom, torej z sistemom za upravljanje vsebin. To je torej ta back-end del, administracijski del. Drugi del WordPressa, ki ga pa torej vidijo obiskovalci, front-end, je pa ta vizualni del in ravno tukaj nastopijo tako imenovane teme. Kaj so pravzaprav teme? Teme so v bistvu že naprej pripravljene neke predloge oziroma koncept celotnega spletnega mesta. Se pravi, v bistvu, če malo poenostavimo, na začetku sva govorila o tem, o izdelavi wireframa in kako je to pomembno za našo spletno stran, a nam lahko taka tema tukaj majčkeno pomaga, pa nam malo posugerira, kaj je recimo smiselno imeti na naši spletni strani. Je to nek namen tudi, da nam majčkeno poenostavi proces? Ja, sploh pri projektih, pri katerih je budžet zelo omejen, manjši, je smiselno namesto, da celotno spletno mesto razvijamo po meri, od koncepta do zasnove in dizajna, da se v bistvu poslužimo nekih že pripravljenih tem. Tem je na trgu ogromno, med seboj se zelo razlikujejo, vendar pa zopet, preden se lotimo izbire teme, ki je najprimernejša za nek naš projekt, je smiselno odgovoriti na vprašanje, kakšen je cilj. In skladno s tem ciljem izberemo temo, ki je pa v bistvu nekako čim bolje optimizirana za doseganje tega cilja, ki ga pač imamo pred sabo zastavljenega. Tako, pa sva v bistvu spet na začetku. Ne? V bistvu najin pogovor sva začela z tem, da sva govorila o tem, kako pomembno je, da naročniki, preden se lotijo spletne strani, res dobro razdelajo, kaj je v bistvu cilj spletne strani. Pa mogoče na tej točki še eno vprašanje bolj iz tega načrtovalnskega vidika. Se ti kdaj zgodi, da pridejo k tebi naročniki, ki ne samo, da nimajo jasnega cilja za izdelavo spletne strani, ampak tudi mogoče ni čist jasnega cilja, kaj bi ta projekt sploh bil. To se pravi, da mogoče vse skupaj, cela poslovna ideja ni prav dobro še zastavljena. Kaj v takem primeru? Kako lahko potem v bistvu nek razvijalec spletne strani tak projekt pelje? Ja, sem se srečal žal tudi že s takimi primeri, kjer ne da naročnik nima jasnega cilja, ampak pravzaprav je že po neki krajšem pogovoru jasno, da se v projekt spušča izključno zaradi tega, ker je to moderno in ker to vsi imajo in ker je v redu, da imamo. Ne? In taki projekti so pogosto v bistvu, ne bom rekel, obsojeni na propad oziroma na neuspeh, ampak jih je zelo težko pripeljati do nekega učinkovitega končnega produkta. Torej, je zelo težko narediti neko končno spletno mesto, ki bo služilo namenu. In v takih primerih, če se nekako naročnika skozi nek pogovor, skozi nekaj prvih 2-3 sestankov ne da pravilno usmeriti, navadno svetujem, da si vzamejo nekaj več časa, razmislijo in se slišimo takrat, ko bodo seveda imeli nek jasno vizijo in jasen cilj, kaj želijo z tem novim spletnim mestom pravzaprav doseči. Ja, zveni optimalno. Ne? Se mi zdi, da se velikokrat mogoče naročniki preložimo na vas kar malo preveč odgovornosti oziroma malo preveč dela, ali pa pričakujemo, da boste vi zamahnili z neko čarobno palčko in ustvarili tisto popolno spletno stran,
ki bo prodajala ali pa naročala ali karkoli smo se odločili, da bomo z njo počeli, potem pa smo na koncu razočarani. Ne? A imaš mogoče, da malo povzameva res ene 2 ali pa 3 taka bistvena predloga ali pa mogoče vprašanja, na katere naj se naročniki vprašajo, preden pridejo k svojemu razvijalcu, da mu povejo, da želijo spletno stran. Kaj je tisto, kar res morajo vedeti? Torej, zopet se bomo vrnila čisto na začetek k najbolj osnovnemu vprašanju, kaj je cilj. Potem je v redu oziroma skoraj obvezno, da je njim kot naročnikom kristalno jasno tudi, kdo je njihova ciljna skupina. To je pomembno zaradi tega, da vemo, na kak način bomo dejansko zasnovali to spletno mesto. Namreč zasnovano mora biti tako, da bo na kožo pisano ciljni skupini. Ja, si predstavljam, da je verjetno kar razlika, a prodajamo električne avtomobile, pa iščemo nekoga, ki je že situiran, ima mogoče družino, ali pa uvitke za nov iPhone, ne, kjer je mogoče populacija naročnikov mlajša, pa si želijo predvsem nekega izgleda, pa tudi cenovni razpon je tukaj kar ogromen. Ja, to je res. Ko si že prej omenila, kaj vse naročniki pričakujejo od enega IT-evca, ravno ta vizualna komunikacija je nekaj, kar bi moral naročnik že imeti, oziroma bi bilo v redu, da ima izdelano, preden pride do faze izdelave spletne strani, ampak se nemalokrat zgodi, da se v bistvu šele pri izdelavi spletne strani prične razvijati oziroma iskati nekaka vizualna identiteta blagovne znamke oziroma podjetja. Ok, to se pravi, kaj IT-evc ne počne, ne? Ne dela vašega poslovnega načrta namesto svojih naročnikov, ne? Tako. Fajn je, da imajo razdeljeno neko svojo ciljno skupino, komu prodajajo oziroma koga nagovarjajo, če ne gre za prodajno spletno stran. Pa tudi fajn je, da je mogoče nek CGP, neka grafična podoba že izdelana, da se ve, katere barve uporabljamo, kakšni so prepoznavni znaki in podobne zadeve, zato da vi potem to lahko ustrezno implementirate in peljete. Ja, sem te pravilno povzela. Ja, odlično si povzela. Je pa to v bistvu zgolj en manjši nabor strokovnjakov različnih znanj, ki so potrebni oziroma kateri sodelujejo pri nastanku spletne trgovine ali spletne strani. Nenazadnje so zelo pomembni tudi tekstopisci, vkolikor želi naročnik SEO optimizirane vsebine na spletnem mestu, so strokovnjaki za SEO in tekstopisci ključen del te sestavljanke. In pa varovanje podatkov, politika zasebnosti je v zadnjih nekaj letih vedno bolj ključen element vsakega spletnega nastopa. Tukaj pa potrebujemo že tudi malo bolj specializirana pravna znanja in seveda to so znanja, ki jih en IT-evec ne more posedovati, zato je za eno učinkovito spletno mesto potrebna že kar manjša ekipa. Zveni res optimalno, ne? Da res združimo različna znanja na enem mestu, ampak deva se za trenutek ustaviti pri tekstopiscih pa SEO optimizaciji. To sva že omenila večkrat tekom pogovora, niso pa nič razpredala o tem, koliko je v resnici to pomembno, pa zakaj je to pomembno. Sam sicer nisem strokovnjak za SEO, ga pa dovolj površinsko poznam, da razumem način delovanja, da se lahko lotim v bistvu sam določenih raziskav ključnih besed, priprave vsebin in pa da lahko nenazadnje tudi naročnike, ko jim spletno mesto predam, dam neke napotke, na kak način naj v bodoče generirajo neke nove vsebine. Zdaj, koliko je to pomembno? Glede na pojav umetne inteligence, določeni strokovnjaki pravijo, da sama SEO optimizacija ni več tako pomembna. Zdaj, kakšno je dejansko trenutno stanje? Po mojem mnenju in glede na podlagi izkušenj, bi jaz rekel, da je SEO optimizacija v tem trenutku še vedno izjemno pomembna, zagotovo pa se bo na nivoju SEO optimizacije, kot se je že v letih do zdaj, tudi od te točke naprej še ogromno spremenilo. In lahko, da na neki točki SEO optimizacija ne bo več toliko pomembna,
kolikor je danes oziroma kot je bila do zdaj. Zanimivo, to se pravi, umetna inteligenca nekako se počasi preriva tudi v svet IT-ja, ne? Si mogoče ti v praksi zaznal kakšno pomoč strani umetne inteligence ali pa kakšno dodatno oviro čist na nivoju tvojega dela? Ja, zdaj, čeprav se predvsem umetniki, pisci besedil na nek način zgražamo nad umetno inteligenco, ker izgleda, kot da nam odžira delo, kot da razvrednoti vso znanje, ki ga prinašamo v bistvu v ta segment. Mislim, da je nekako borba proti temu nesmiselna. Enostavno je potrebno objeti tehnologijo, ki je na voljo, in jo izkoristiti pri svojem delu. Tudi sam se občasno poslužujem umetne inteligence, morda ne v nekem enormnem obsegu, pogosto se pa zgodi, da naletim na neko kreativno blokado, se poslužim umetne inteligence, da mi vsaj naniza neke ideje, neke oporne točke na vprašanje oziroma na nek koncept, ki sem si ga v glavi zastavil, pa ga morda ne znam oziroma v tistem trenutku nisem dovolj kreativno razpoložen, da bi ga detaljno razdelal. No, evo, pa imamo v bistvu še eno kreativno rešitev za kreativne blokade, a ne? Mogoče bi marsikateremu pisatelju tudi ta ideja prišla prav, ali pa kakšnemu tekstopiscu, ki si nekje v eni pisarni razbija glavo, kako in kaj začeti. Odlično. Zdaj sva obdelala več ali manj vse teoretične in praktične vidike spletnih strani. Dotaknila sva se umetne inteligence, malo sva potipala, da je potrebna v bistvu že kar ena manjša ekipa za to, da se res sestavi najbolj optimalno spletno stran, ki bo tudi služila. Zdaj bi te pa prosila že za en tak insight ali pa za vpogled v prakso. Kako se pa ti lotevaš takih projektov? Torej, skozi dela na nekih večjih in manjših projektih preteklosti sem dejansko spoznal, kje se pojavljajo največje težave pri sodelovanju med naročnikom in ekipo, med naročnikom in izvajalcem. In sem si v bistvu na podlagi tega izoblikoval nek lasten proces, ki ni nujno, da je idealen, ni nujno, da je najboljši, ampak odlično deluje za moj način dela in za moje potrebe. Zdaj, če se zopet vrnemo na ta cilj, kaj je cilj spletnega mesta, kaj je cilj te kakršnekoli spletne prisotnosti, vedno na začetku začnemo torej s tem vprašanjem. Potem pa se nekako od te točke naprej celoten projekt prilagodi prvič budžetu, obsegu projekta, in vedno se trudim, da naročnika skozi ta proces vodim na način, da mu svetujem, pa da v bistvu ga z spodbudami oziroma z nekimi pravilnimi vprašanji spodbudim k razmišljanju, da lahko dobim v bistvu prave in ključne odgovore za uspešno izvedbo in zaključek projekta. To se pravi, v bistvu res poskušaš v tej neki komunikaciji z naročnikom pride do tiste srčike, ne, do tistega cilja, ki ga tokrat omenjava v tem pogovoru. Pa mogoče za konec, ne, še eno besedo, tako ključno sem ujela v tem tvojem odgovoru, in to je budžet. Kaj pa to, ne? Budžet je na koncu pa res tist, ki odloča. Kako v bistvu ti gledaš na recimo manjše projekte z manjšim budžetom, a je v tem kakšna druga specifika, kakor v nekem večjem projektu, ki ima pa res ogromen budžet? Kako bi se lotil enega in drugega, pa kaj je mogoče prednost pa slabost vsakega od teh? Ja, v bistvu budžet narekuje predvsem to, koliko imamo na voljo časa, da neko delo opravimo. Vsaj na nivoju spletnih projektov, kjer je materialni strošek sorazmerno nizek, ne? Zdaj, sam se predvsem lotevam projektov, ki mi hkrati predstavljajo tudi nek izziv. To pomeni, da se projektov z res minimalnim budžetom izogibam oziroma probam naročnike preusmeriti na kakega drugega izvajalca. Zdaj, kaj je mali budžet, pa kaj je velik budžet, to je sicer zelo relativno, ne? Za nekoga je velik budžet 500 evrov,
za nekoga je pa majhen budžet 10.000 evrov. Večino projektov v bistvu izpeljem nekje tam v povprečju v budžetih med 3 do 5-6 tisoč evrov. Moje spletne rešitve so narejene delno po meri. To pomeni, izogibam se projektov, kjer bi implementirali neke že pripravljene teme, o katerih smo že prej govorila, in probam spletna mesta v okviru teh projektov nekako zasnovati po meri, skladno z naročnikovim ciljem. Na tak način dobi naročnik nek unikaten, učinkovit izdelek. Meni pa to v bistvu predstavlja lahko odlično referenco, pa ne nazadnje tudi nek dober izziv, ker brez izziva mislim, da tudi ni pravega užitka v delu. Ne? Ja, vsake toliko časa tudi mi in vi razvijalci rabite en izziv, nekaj posebnega, nekaj zanimivega. Je pa najbrž vsak naročnik tudi mal drugačen. Z vsakim je komunikacija drugačna, a je vsak projekt po svoje tudi izziv na tak način? Ja, absolutno. Ljudje smo si preprosto različni, karakterno, naša ozadja so drugačna, naše izkušnje so drugačne, naši pogledi na iste stvari so drugačni. In odkrito nismo vsi primerni za vsakega. Tako da pojavijo se tudi sodelovanja, ki se žal ne izidejo. Ne? Je pa v redu take potencialno neuspešna sodelovanja, mogoče že naprej predvideti, zaznati kakšne rdeče zastavice, rdeče luči, pa morda takega naročnika oziroma osebo, s katerim meniš, da se ne boš ujel, prijazno mogoče preusmeriti na kakega drugega izvajalca. Tako pa smo v bistvu se spet dotaknili tega najinega cilja, ki ga zasledujemo, ko postavljamo spletno stran. Ne? Verjetno se v kakšnih neuspešnih sodelovanjih ali pa projektih, ki trajajo dlje, kakor smo si zamislili, skriva spet ta problema, ne? Da nekako naročnik ni imel razdeljenega cilja, ni imel... A je mogoče tudi težava potem nezadovoljstvo, ne? Ker enkrat, ko nismo pri sebi prav sigurni, kaj si želimo, kaj bi radi dosegli, potem mogoče tudi težje sprejmemo nek rezultat kot res popoln. Še posebej, če te rezultati potem niso taki, kot smo si predstavljali. Ja, ravno to, kar si zdaj omenila, je en izmed razlogov, da vkolikor po nekih uvodnih sestankih ugotovim, da mogoče se z naročnikom potencialnim ne ujamem, najboljše, da sodelovanje nekako prijazno odpovem, ker na podlagi izkušenj smatram, da je velika možnost, da bo naročnik na koncu takega projekta nezadovoljen. In tako nezadovoljstvo bo seveda obojestransko. Tudi jaz kot izvajalec bom nezadovoljen. Težava pri takih nezadovoljstvih pa so verjetno napačna pričakovanja strani naročnika. Ja, pričakovanja so velikokrat problema. Ne? Že tako sva videla tekom pogovora, da se poleg tega, da velikrat naročniki pričakujemo, da boste naš posel rešili z eno spletno stranjo, da nam boste dvignili prodajo, da nam boste uredili pravne vidike, SEO optimizacijo. Skratka, vi ste en tak mali gospodinjski aparat v enem. Potem pa mogoče za zaključek deva en hipotetičen primer na mizo. Pa mi mogoče ti povej, kaj bi ti rekel, da je idealna ekipa za res optimalno spletno stran, pa katere so tiste vhodne informacije strani popolnega naročnika, da res naredite spletno stran tako, kot mora biti. Torej, že prej sem omenil, da pravzaprav idealnega procesa za vse projekte ni. Projekt oziroma proces projekta je smiselno prilagoditi nekako zahtevnosti in obsegu del. Zdaj, idealen naročnik bi izgledal nekako tako, da me pokliče ali mi pošlje elektronsko sporočilo in v tem sporočilu zelo jasno, detaljno razdela želje, cilje, funkcionalnosti, ki jih na spletnem mestu želi imeti, in da seveda tudi na koncu nekako napiše, kakšen je predviden budžet. Zdaj, ker delamo večinoma neke rešitve po meri ali vsaj delno po meri, je projekte tudi konkurenčnih ponudb težko med sabo pravzaprav
primerjati. Ne gre za produkte, ki bi jih lahko preprosto vzeli z police, iz 2 različnih trgovin in jih primerjali, preprosto se vsaj do nekega mikronivoja to ne da narediti. Zato je ta podatek o budžetu, ki smo ga že v bistvu skozi pogovor večkrat omenila, toliko bolj pomemben, da dejansko vemo, kaj si lahko kot snovalci spletnega mesta, kot razvijalci, kot oblikovalci, kot tekstopisci dejansko privoščimo, kak je obseg aktivnosti. Evo, pa sva zdaj v bistvu sklenila tale najin pogovor z 2 ključnima informacijama za najine poslušalce, in sicer vedno, ko se odločate za spletno stran ali pa kakršnokoli drugo spletno mesto, pridite k izbranemu razvijalcu z vsaj 2 informacijama, in to je, kakšen budžet je na voljo in kakšen konkretno je cilj, ki ga zasledujete. In na ta način vam bo ta razvijalec znal razdelati zadeve in v bistvu postaviti projekt na tak način, da bo za vas tudi smiselen. Kaj praviš na to? Ana, odličen povzetek. Hvala ti za čas. Hvala tebi.